Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Sloveti danski pisatelj Hans Christian Andersen nas bo danes ponesel v pravljični svet, ki ga je doživel njegov knjižni junak, Kositrni vojak. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici Stanovitni kositrni vojak. Nekoč je živel fantek, ki je stanoval v veliki vili na koncu ceste z drevoredom. Hiša je imela lepo pobarvan natrep, bleščeča okna in zelo imenitna vhodna vrata. Stopnice so bile obložene z mehkimi preprogami in s stropov so viseli lestenci. V hiši je srečno živela družina. Ob fantkovem rojstnem dnevu so pripravili slaščice, balone in sijajno torto, vso prekrito svečkami. Družina mu je zjutraj zapela pesem za rojstni dan, popoldne pa so prišli prijatelji na zabavo. Potem so fantka odpeljali v igralno sobo v zgornjem nadstropju. In ko je na stolu videl stolpič, vpisan papir zavitih daril, je obstal z odprtimi usti. Razvezal je trakove in odprl zavoje, oči pa so se mu iskrile od vznemirjenja. Nazadnje je odprl darilo svojih staršev. Kositrni vojaki, je vzkliknil, medtem ko je trgal papir z velike lesene škatle. V njem je bil regiment figuric vojakov. Vseh 25 je bilo pobarvanih v elegantne modre in rdeče uniforme. Nosili so visoke klobuke z okrasnim perjem, ob strani pa muškete. Poglej, kako mirno stojijo, je občudujoče rekel fantek in jih zložil na tla. Hvala, mami, hvala, očka. In ko je v roko vzel zadnjega vojaka, je obstal. O, ta ima pa samo eno nogo, je zaklical. Vojaki so bili izdelani iz starih kositrnih žlic. Za zadnjega je zmanjkalo materiala, a ga je izdelovalec igralč skril med ostale. Kljub temu, da je imel le eno nogo, je stal pokončno in zanesljivo. Tudi ta mora na parado, je odločil fant in ga postavil v vrsto. Ravno tako lep in pogumen je kot drugi. Fantek se je preostanek rojstnodnevnega večera igral z novimi igračkami. Vojaki so bili bitke proti medvedkom, nato pa so z mušketami podrli trdnjavo iz kock. Na drugem koncu igralne sobe je stal čudovit lesen grad, pobarvan belo in srebrno. Imel je majhna okna, ročno poslikane opeke in vsak stolpič je krasila modra zastava. Okoli gradu je bila trava iz zelenega žameta. Ko ga je fantič nesel mimo tega gradu, je vojak nekaj zagledal. Dih mu je zastal. Ob vratih gradu je stala ljubka balerina, oblečena v elegantno rožnato krilce. Roke je imela iztegnjeni in vojak si je za trenutek zamišljal, da jih steguje proti njemu. Čez ramena je visela lenta, pritrjena z lesketajočo se zvezdo. Punčka je bila le iz papirja, toda vojaku se je zdela nekaj najčudovitejšega, kar je kdajkoli videl. Balerina je za eno nogo stala na tleh, drugo pa je imela dvignjeno v elegantno arabesko. Stoji na eni nogi, ravno tako kot jaz, je očaran pomislil vojak. Čudovita žena bi bila. A že naslednji trenutek se je ukaral. Kako si navaden vojak drzne sanjati v tako prečudoviti balerini? Takšna dama bi bila preveč fina zanj. Živi v srebrnem gradu, medtem ko sem sam zaprt v tesni škatli, je zavzdihnil. 24 drugih vojakov me celo noč cuva in drega. Ni prostora za elegantno gospo, ne bo šlo. Prišel je večer in fantek se je moral odpraviti v posteljo, še prej pa pospraviti darila. Kositrni vojak se je postavil za škatlo na okenski polici. Tu se bom skril, je rekel, medtem ko je oči ves čas upiral v balerino. Fantek je druge vojake spravil v škatlo in zaprl pokrov, na 25. moža z manjkajočo nogo pa je pozabil. Stekel je iz igralne sobe in zaprl vrata za seboj.
Nenadoma se je iz skrinje za igrače v kotu zaslišal pridušen krik. Pokrov se je sunkovito odprl in prikazal se je pisan hrestač. Končno se je odpravil spat, je zaklical. Igrače, pridite se igrat! Igralno sobo so napolnili klici, ropot in topot. Bilo je strašno hrupno. Vlakec je drdral in piskal, glasbene skrinjice so vrtele svoje melodije, živahne žoge so poskakovale s polic. Gugalni konjiček se je pognal čez sobo s pisanim hrestačem na hrbtu. Punčke iz cunj so si priredile čajanke in lesene živali so se razkropile v vse smeri. 24 kositrnih vojakov je slišalo hrup v svojo škatlo. Tudi oni so se želeli pridružiti, pa se niso mogli. Naj so še tako močno udarili po pokrovu, ni hotel popustiti. Igre so postajale vse bolj razposajene. Hrestač je galopiral po sobi, vihtel pest in spuščal bojne krike. Res čudež, da družina ni ničesar slišala. Ob vsem tem direndaju je kositrni vojak z eno nogo stal mirno in molče. Tudi balerina je še vedno nepremično stala v svoji pozi v gradu. Vojak in plestavka sta si vso noč zrla v oči, pogleda nista umaknila niti za hipec. Dong, dong, dong. Dedkova ura na hodniku je odbila polnoč. Škatla, ob kateri je stal vojak, se je nenadoma odprla. Ven je skočil v pajac na vzmeti, poskakoval je gor in dol z divjim smehom na ustih. Imel je rožnata lica in klobuk dvornega norčka iz žameta močnih neskladnih barv. Koga pa imamo tu? Je vzkliknil. Medtem ko se je zibal sem in tja pred vojakom, je njegova vzmet glasno cvilila. Kositrni vojak ni hotel umakniti pogleda s papirnate balerine. Roke je tako kot prej molela proti njemu. Boš kaj rekel, vojaček? Je silil van pajac. Odgovori mi! Kositrni vojak je ostal miren, niti pisnil ni. Pajac se je posmehnil in se spravil nazaj v škatlo, še prej pa obljubil, da se bo kositrnemu vojaku maščeval, ker se ni zmenil zanj. Ko je nastopilo jutro, so igrače znova postale negibne. V igralno sobo je vstopila služkinja. Očistila je mrežo peči, nato pa odprla okno, da sobo prezrači. Takoj, ko se je obrnila, je pajac skočil iz škatle. Kositrnega vojaka se je zaletel s takšno silo, da je ta poletel skozi okno. Obračal se je po zraku in padel na cesto pod oknom. Sveta nebesa! Je kriknila služkinja in pogledala čez okensko polico. Pajac se je privošljivo hahljal, ko je zardela stekla iz sobe. Odhitela je po stopnicah navzdol in na poti srečala fantka. Skupaj sta šla na ulico iskat pogrešano igračko. Ubogi vojak pa je pristal na tleh silno trdo. S klobukom se je zagozdil v špranju med dvema kamnoma pločnika in se ni mogel osvoboditi. Iz špranje se je videla le njegova noga, ki je molela v zrak. Fantek in služkinja sta prečesala pločnik pred hišo. Večkrat sta šla mimo ujetega kositrnega vojaka, a je bil premajhen, da bi ga ugledala med kamni. Sam pa ni hotel poklicati na pomoč, saj fantek in služkinja nista smela vedeti, da zna govoriti. Poleg tega klicanje na pomoč ni bilo vojakov v čast. Sem mož v uniformi, si je odločno rekel. Mi ne stokamo in zganjamo cirkusa, ko nam je težko. Čez nekaj časa je začelo deževati in služkinja se je s fantičem vrnila v hišo. Vojak je čudil vsako kapljico, kako mu teče po nogi in poziv z muškete. Deževalo je vse močneje. Špranja se je napolnila s hladno sivo vodo, ki je vojaka nekoliko dvignila. Kaj je to? Se je zaslišalo, ko je dež ponehal. Neki fantič je počepnil tik nad špranjo v pločniku. Pomahal je drugemu fantiču v popackanem volnenem puloverju. S palico sta skupaj sunila kositrnega vojaka. Samo eno nogo ima, je vzkliknil prvi fantič. Spraviva ga ven. Prijatelja sta vojačka izbezala iz njegovega skrivališča ter s hrbtno stranjo dlani obrisala z njega umazanijo. Nato sta se začela igrati. Ko sta se naveličala marširati z njim gor in dol po pločniku,
sta iz starega časopisnega papirja naredila čolniček. Čas za odhod, sta zaklicala in vojaka položila v čolniček. In še preden je vojak dojel, kje je desni bok čolnička in kje levi, je ta pristal na vodi, ki je drla v kanale in zaplul po odtočnem jarku. Stoj pokončno, si je zašepetal vojak in gledal čez kljun čolnička. Na vso moč si je prizadeval, da je obstal na nogi, medtem ko je čolniček sukalo po valovih. Voda je hitela kot plimni val. Večkrat je za las manjkalo, da ni padel čez krov, a se je trdno oklepal muškete in se ni ganil. Ko se je voda pod njim vrtinčila in penila, se je spomnil prelestne balerine. Že zdaj jo je močno pogrešal. Vuš! Nenadoma je reka deževnica zgrmela v črno luknjo in čolniček je odplaknilo v kanal pod cesto. Vojak je nemočno stal, vedoč, da ga odnaša še dlje od njegove ljubke papirnate plesavke. Kdo je? Se je iz mraka oglasil rezek glas. To je moj kanal. Če hočeš po tej poti, moraš plačati. Podgana z zamaščenim kožuhom je zamahnila s kremplji proti kositernemu vojaku, a je bil papirnati čolniček že izven dosega njenih šap. Voda ga je nesla naprej po kanalu. Čez nekaj časa je vojak v daljavi zagledal krog svetlobe. Voda je tekla vse hitreje ter nosila čolniček proti svetlobi. Kositernemu vojaku se je kar vrtelo v glavi, ko je gledal, kako veje in smeti padajo čez rob odprtine v širši kanal spodaj. Voda je oglušujoče bobnela. To je konec, je rekel vojak, ko se je čolniček približal robu kanala. Konec je z mano. Pokončno, vojak. Pogumno sprejmi svojo usodo. Nikakor ni mogel ubežati. Čolniček se je nagnil naprej, nato pa strmoglavil. Obračalo ga je in premetavalo ter nosilo vse globlje proti vrtincu. Kositerni vojak je pokončno držal mušketo in se izprsil. Prepričan je bil, da nikoli več ne bo videl lepe balerine, a njena lepota mu je dala moč, ki jo je potreboval, da je strumno stal naprej. Čolniček je padal v razburkan kanal in kositerni vojak je začutil, kako mu je glavo zalila ledena voda. Papir čolnička se je premočil, se spremenil v mehko kašo ter razpadel. Vojak je tonil, nemočen in sam. Mimo njega je hušknila velikanska srebrnkasta pojava, luske so se ji lesketale po mraku, sijoče oči švigale sem ter tja. Ham! Riba je pogoltnila vojaka, razširila škrge ter se pognala nazaj v globino, odkoder je prišla. V ribinem trebuhu je bilo še temneje kot v škatli s tovariši. Vojak je bil prestrašen, težko je dihal, a je še naprej pokončno stal. Nekako mu je uspelo, da si je poravnal klobuk in mušketo prislonil nazaj na ramo. Vojak sem, si je rekel. Moja dolžnost je, da sem neustrašen. Riba se je zvijala in obračala po vodi. Ob tem je vojaka premetavalo in stiskalo. In ko je ravno mislil, da ga bo zdrobilo, se je riba umirila. Vojak je čakal, dolgo. Ni vpil, niti zaprl oči. V ribi trebuh je zarezal nož in nenadoma je bilo svetlo. Sveta nebesa, je zavpil glas. Naš izgubljeni vojak! Vojak je pomežiknil in se razgledal naokoli. Namesto v kanalu se je znašel na pultu ob brbotajočem štedilniku. Debelušna kuharica s pordelimi lici je presenečeno strmela van. Čez njeno ramo je pogledala služkinja. Kositerni vojak je v njej prepoznal tisto dekle, ki je odprlo okno v igralni sobi. Kakšno naključje, je dahnil. Vrnil sem se tja, ker sem začel. Igračko je služkinja hitro umila in je odnesla nazaj v igralno sobo. Fantek se je tega vojaka neizmerno razveselil. Spravil te bom tja, kjer te bom vedno videl, je odločil in vojaka postavil k gradu. Kositerni vojak je visoko dvignil glavo. In ko je pogledal na drugo stran in videl, da tam še vedno stoji tudi balerina,
mu je od sreče skoraj počilo srce. Na prsih se je lesketala drobcena zvezda, okoli nje pa šelestelo koprenasto krilce. Še nikoli ni bila videti tako očarljiva. Vojak in balerina sta si hrepeneče zrla v oči. Veliko fantkovih prijateljev se je prišlo ogledati pogumnega kositrnega vojaka. Ko jim je fantek povedal, da so ga odkrili v ribinem trebuhu, so obnemeli. Enemu od fantov pa ni bilo všeč, da je vojaček deležen tolikšne pozornosti. Brezobzirno ga je zgrabil in zagnal v ogenj. Ne! Fantek je iztegnil roko, da bi rešil vojaka, pa je bilo žal prepozno. Figurica se je že topila v plamenih. Balerina je nemočno gledala z mize, ujeta v elegantno pozo. Stanovitni kositrni vojak je še zadnjič pokončno stal. V njegovih očeh ni bilo jeze, le ljubezen in naklonjenost do papirnate plesalke. Tedaj pa se je skozi okno prikradal piš vetra in zajel balerino. Odfrčala je skozi zrak kot pero, nato pa zajadrala k vojaku v plamene. Papir je za trenutek zažarel ter izginil. Takrat se je tudi kositrni vojak stopil med premog. Naslednji dan je prišla služkinja kot običajno očistiti mrežo peči. Med pepelom pa je zagledala 2 majceni dragocenosti. Srce narejeno iz kositra in lesketajoča se zvezda, je vzkliknila ter jo izbrskala iz sivega prahu. Kako sta ljubka, shranila jo bom. Služkinja je pihnila prah srca in zvezde ter jo spravila v svoj medaljon. Drobca kositrnega vojaka in njegove papirnate balerine sta bila končno skupaj. Tale kositrni vojak je imel pa res voljo do življenja. Odlično. Mislim, da ga je k temu navdihovala tudi prikupna balerina, ki mu je ukradla srce in mu v težkih trenutkih stala ob strani, kot dobra vila in mu dala moč, da se ponovno pobere. Ljubezen v pravem pomenu besede. In na koncu sta skupaj še danes. Zelo prijetna pravljica. Otroci, lepo brskajte še med ostalimi Andersenovimi pravljicami, ki v mojem knjižnem kotičku čakajo le na vas. Lepo se imejte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau!